Sigurno si že kdaj kaj kupil preko spleta. Kaj bi bilo, če bi pri vsakem nakupu, ki ga nekdo drug opravi preko spleta, ti zelo dobro zaslužil? To ti omogoča dropshipping. Dropshipping pomeni, da sprejemaš naročila strank, imaš lastno spletno trgovino preko platforme Shopify, katero res zelo enostavno narediš in dobiš denar. Lahko zelo dobro zaslužiš s tem sistemom, saj izdelko sploh nima na zalogi in v bistvu samo priporočaš druge izdelke. In te izdelke res lahko enostavno prodaš, na primer preko Facebooka, TikToka, Googla, torej priporočaš druge izdelke in preko svoje spletne trgovine prodajaš. Razmisli o dropshippingu kot načinu spletnega zaslužka.